Spoštovane gledalke in gledalci, prav lepo pozdravljeni v daji Iz oči v oči. V studiju pa pozdravljam legendarnega koroškega kantavtorja Milana Kamnika. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Gospod Kamnik, kako bi sami sebe opisali za ljudi, ki vas morda še ne poznajo? A ja, vedno več je najbrž takih, ko me ne pozna, kako se ne predstavim. Ja, Milan Kamnik sem, od rojstva. Skor 60 let sem že na tem svetu. Špilam, ne vem, svojega 15. leta recimo. Praznoval sem že 40 let glasbene karijere. Posnel sem 8 plošč. Sem trmas, ko hudič, ne, koroško pojem. No, tu pa tam tudi slovensko, tako da. To je bilo na kratko vse o meni. Torej pravi korošec. Opazila pa sem, da se ne pojavljate v rumenem tisku. Kako pa to? Ja, prvič nisem fotogeničen. Drugič, reši križen, ker rešujem tiste se bolj na koncu. V rumenem tisku so premale, ker sem jih včasih tudi sam delal. Tako da, pa ni samo od mene odvisno, da se ne pojavlja. No, kakšno leto nazaj ste na Facebooku pokomentirali, da Val 202 ne predvaja vaše glasbe in da pač ne boste več pošiljali svojih pesmi njim. In ste naleteli kar na širok odziv javnosti. So bili kar navdušeni nad vašo iskrenostjo. Ja, lejte, jaz pač mislim, da sem tak celo življenje, da pač povem, kaj mislim. A ne? In zakaj bi te moglo nekaj težiti, če ti kaj leži na duši. A ne? Pa sem pač povedal svoje mnenje, kljub temu, da dosti ljudi tam poznam, ampak enkrat mi je bilo pa poln kufer vsega. Ampak očitno onega ta pravega. Ja, tako pač je v življenju in moraš se sprazniti na nek način. Potem ste se lažje počutili. Sigurno, zdaj se sigurno boljš počutim, ker se ne obremenjujem s tem časih, sem se mogoče preveč. A ne, ker se mi ni zdelo pač pravično, da so eni v nedogled, nekateri smo pa v arhivih. Ampak potem se strani teh urednikov lahko pojavijo določene zamere in zaradi tega se marsikdo ne odloča, da bi kritiziral, na primer, urednike. Ja, to je sicer res, ampak jaz sem pač v bistvu sam za sebe to povedal, ne, ker pravzaprav je pač tek nared oprna, da se mora vsak za sebe boriti. Ne. In če se ne boriš, pač si pač tam, kjer si, se moraš pač sprijazni pol na dejansko stanje. Pa se kot korošec morda počutite prikrajšanega za kakšne stvari? Ja, pa ne sem jaz. Velika večina korošcev se nas tako počuti, ker smo pač na obrobju, a ne? In smo tudi medijsko pač malo zapuščeni, bom rekel, tako pa na drugih področjih. Torej, bi bilo bolje, če bi živeli v Ljubljani. Vem, da je tako vaše prepričanje, ampak v Ljubljano se pa težko preseliti, ne, če si navezan na svoj kraj. Ne, jaz se v Ljubljano nikoli ne bi preselil, to sigurno ne, že tako tak drugače težko pridem. Ker sem pač rad na svojem koncu. So da, nekatere pač pot trebuhom za kruhom zanese tudi v Ljubljano, ker če doma ni šihta, ga pač išeš kje druge, ne, tako da. To je pač stvar vsakega posameznika oziroma pač vsak človek ima svoje želje pa silje. Mislite, da je velik vpliv tudi pri tistih glasbenikih na urednike, kaj naj vrtijo, ki na primer skupaj popivajo po lokalih? To pa direktno vprašanje. Ja, lejte, bom rekel, da je kar dost takih povezav, a ne? Če bi jaz bolj pogosto hodil v Ljubljano pa se družil, me najbrž ne bi dajali na stranski tir, tako da, ampak tek pa če, jaz tega cajta nedam, da bi bil vsak dan, Bog ne daj vsak dan. Tudi enkrat na teden se mi že zdi malo preveč, ker dokaj ne bo ceste, ne vem, pol se mi pa tek ne bo ljubo več, a ne, ko bom že bolj star. Pogrešate morda slovensko glasbo na slovenskih radijskih postajah oziroma predvsem te narečne popevke? Ja, narečni festival je bil kar fajna podpora marsikeremu glasbeniku, ampak žal ga ni več, a ne, pa ga najbrž v takih obliki nikoli več ne bo, ker je pač, ne vem, trendi so drugačni, poplava komercialnih radijskih postaj spet naredva svoje, a ne. Tako da se tule kar vidi, da se slovenska muzika fejst zapostavila. Ne bom rekel narodno zabavna, tistam še ima neko svojo podporo. Popevka je pa pravzaprav zamrla kljub mnogim poskusim oživitve, tako da
Narečje ima pač vsak, ne vem, vsaka pokrajina, kakorkoli temu rečemo, ne. Veliko slovenskih narečij je, ki čuvajo pravzaprav pravo slovenščino, ne. Sej tam so v bistvu zametki slovnice in tak naprej in prav je, da je tak, da imamo to radi in da to vzdržujemo vsak na svoj način. Res pa je, da če ni nekega festivala, pač medijsko to malo manj, ne, komercialne postaje se pač s tem ne ukvarjajo. Pa morda sledite, kako pogosto radijske postaje zavrtijo vaše pesmi? Ja, lejte, živim na Koroškem, signali so bolj slabi, ne, razen preko Uršle gore, nacionalka pa Koroški radio, ki tudi ni več naš radio, ampak je v lasti Radio 1. Bom rekel, da na Koroškem radiju me zelo veliko vrtijo, čeprav sem včasih fej slabe vole, ko sam sebe čujem, pa vsada ne niste pesmi dobesedno vrtijo. Tako da pa ima človek občuti, kako pa ne pol človek ve ali pa ljudje vejo, da sem jaz recimo 8 ploš posnel, pa recimo ne vem, okrog 100 pesmi in je prijavljenih recimo, pa si včasih res misliš, kamer človek za to naredi, da bi se kak tak komad zavrtel, ko je na CD-ju, a ne, pa kje reče Marija, nekak lepa pesnje, pa je nikjer ne čujem. Ampak to ni moj problem. To je stvar urednikov, vsaj če urednik ne posluša muzike, tako ne ve, kaj je gr. A ne, če pa vrtiš 4 pesmi z 5, 6 CD-jev, pa je pač to, kar prije do ljudi. Seveda pride muzika do ljudi tudi preko plošča, ne, pa zdaj interneta, ne, YouTube in tako dalje. Tako da je to seveda bistvena razlika, recimo, ko pa pri 30 leti. In kateri je vaš največji hit? Katerega uredniki najraje vrtijo po Koroškem radiju? Ja, včasih je bil največji hit moja priredba. Put another lock on the fire, v priredbi moj naslov vržiš en pac grno egn. Zadnje sete se mi pa zdi, da se več vrti moje avtorske pesmi, torej Ibržnik, Znusen rukzok, Tiha voda, Vojke grabne diva, pa še bi lahko naštel. Ne, no, a lahko prosim ta največji hit, kar slišimo? A Ibržnik, ali kaj? Ja, Ibržnika sem pravzaprav zadnji sajt lansko leto priredil za mladinsko inicijativo, ne, za tretjo razvojno os, tak da bom pa zapel pol, ne, če je v redu. Odlično. Okay. Veko Martin, kira kikla me bara, peke vreme na klopa in zi, da me gvišno je, ga razpoznava, ko vsako leto, na kopa je gre. Je pravim pa klejem, da snoč tot, pa nič ne zastopi, si mislim je gluha, pa poji mi še kaj in slike pokažem, pa atlas raztegnem, pa s prstom umažem, si umejo našeti kuri, pa baba me gleda, kak jaz to vem, če nemške mam šuel. Jaz sem pa Ibržnik, sem sem na poti, vsak se me loti, jaz sem pa Ibržnik, bo me postajo, pojmo pa kvit. Pol pa je baram nekaj arhitekt v Ljubljani, še dan se rad vidi, ko rose vsami, štekvenč ne gre, jaz šrajam po vasi, že 40 let grejo po konci nam lasi, z biciklu se vozim, pa tulim, pa pišem, na cesta bi guan, nam porostcem zlata. Drejšte, jaz sem pa Ibržnik, ko čakam na cesto že 40 let, en uro do Arje vasi. Jaz snucam po noči, po dnevi pa tri. Jaz sem pa Ibržnik,
Ko čakam na cesto že 40 let, eno uro do Arje vasi. Jaz nucam po noči, po dnevi pa tri. Za koroški portal Bajta ste rekli, da ne marate tistih, ki igrajo na playback. Torej, vi vedno samo v živo? Ja, meni reč, da 99% špilam v živo. Pač sem tak človek, ko povem, kam mi paše, kam ne, a ne. In sem bil čas ful slabe vole, če sem bil na kakej televiziji, pa nisem imeli tehnike za to, da bi mi omogočili, da lahko v živo igram, a ne. Ker playback mi je pač tek, ker me kurja koža lahko, ko to čujem, a ne. Predvsem na kabelskih televizijah, ki je bistveno slabša produkcija, sej včasih je boja, sej danes je to malo boljš, ampak sej eno, še to ni tisto. A ne, če v živo zapojem neki dvorani, pol je to v živo. In če gre pa muzika na matrico, pa to ni to, ker je bistveno slabš. In sem pač od vsega začetka pripričan, da je v živo pač najboljš. Pa tudi, če mi struna crkne, jo pač zamenjam, a ne. Tako sem pač nared. Ne. Potem ste človek akcije. Ja, lej. Zakaj pa ne? Tako naj bo. Če imam to rad, to zagovarjam. Ne. Kaj pa mislite o južnjaški muziki? Vem, da tudi na Koroškem je vse več tega, da pričakujejo hrvaške glasbenike in jim plačajo na roko. Medtem ko od domačino, od lokalnih glasbenikov pa pričakujejo predvsem to, da pridejo prostovoljno in zastonj igrajo in hvala lepa in nasvidenje. Ja, no, res je, da je kar dost prostovoljnih preditev oziroma dobrodelnih, ampak dobrodelna preditev, če vem, kak je namen, pa kam gre denar, se z veseljem ozovem, je pa tega že kar veliko, veliko krat na leto. Kar se pa tiče muzike, iz bivše juge bom rekel, a ne. Jaz tudi iz tega cajta izhajam in sem tudi mlad, ko smo začeli špilati, smo tudi igrali, a ne, Olivera Drugojevića, pa ne vem, Belo dugme in tak dalje. Poslušali smo Smak, ne vem, dobro muziko. Še vedno trdim, da ima vsaka država super izvajalce. Sem pa pripričan, da v Slovenijo veliko kjer tak pride, ko ga dol ne poznajo. To sem pa pripričan. Kar se tiče pa financ, je pač tek. Ni več tek, ko čas bo, da so na roke dobijali denar. Danes morajo že imeti rezidenčne računa, nerezidenčne in tak dalje. Tako da je to malo drugače. Res pa je, da imajo bistveno više honorarje, kot pa mi. Ne. S tem se pa strinjam, čeprav se sam zavedam, da jaz ne morem take cene postaviti v domačem okolju, kot pa nekdo, ki pride v drugot. Tako da jaz pač vedno sem to zagovarjam, pa nisem prvi, ko bi to rekel. Če ceniš svojega, ne, pol drugi tebe ne bo cenil. In prvo je, da bomo zaščitili svojo muziko, pa pa meni je čisto eno, kdo hodi špilat po naših odrih. A ne? Je pa res, da spet pol se to naveže na komercialne radijske postaje, ko pol imaš nekatere, ko vrtijo samo to, pa se domačo pač zagovarja. Zdaj vprašanje je, kaj je sploh kaj domačega za koga. A ne? Vem, da recimo nacionalna radio Slovenija 1, ogromno slovenske muzike vrti. Ne bom rekel, da valj 22 ne vrti, ampak druge stile, a ne? Bolj moderne in tak dalje. Tako da so postaje, ki imajo svoje poslušalstvo, jaz sem pripričan, tako sem res, recimo je zaljubljen v country, pa imam rad blues, sem pripričan, da je še par tavžnih ljudi takih, a ne? Ko bi tudi mogoče kakaj oddaja pasa, da bi imeli recimo vsaj tedensko kakaj oddaje, ki bi bom rekel, širva obzorje ljudino. No, vi kljub vsemu ustrajate in prepevate še naprej v koroški besedi. Zakaj tako? Ja, bom rekel, nek začetek je bil enkrat. Ne? Mogoče vedno to pač rad poudarim, da sem začel koroško narečje pisati potem, ko sem recimo prežihal novele iz Samorastniku pa Črtice iz Suzic, a ne, so bile pač neka osnova za to, pa mogoče tudi Zmaga leta 1970 na rečni popevki s pesmijo Grubanje. Od takrat naprej se mi je pač neko tudi prvo, bom rekel. Ne? Da res pa je, da so bile, tako se neko Vorančeve literarne podlage, bom rekel tista prva, bom rekel, prva oprejemljiva
zadeva, da sem to pa začnil tako. Ne. Čeprav nisem bil recimo v prvi Korošski, ki je začel pač na reči, pred mano je bil tudi rekel Stropnik pa še kdo. Tako sem se pač odločil. Nekaj se nisem najdel v poplavi komercialnih izvajalcev. Sem rekel, jaz bom šel po svoje naprej in bom to delal. In zdaj, ko nazaj pogledam, več kot 40 let, ne, se mi zdi, da sem se prav odločil. A ne, ker tak trmast pa vstrajen, da ležeš skozi našo čeripa, ne vem kaj še, pa se voziš po šitih vijugastih cestah, pa nimam, ne veš, ali si na vodi ali kaj se, ali ne, na vodi je fajn, ker je glatko, a ne, razno hudurniki, ali. Tako imamo ceste, no, njive. V glavnem, v muziki je pa isto, a ne, sam se moraš boriti in seveda to ljudi cenijo, vedno bolj in seveda, če imaš pa eno bazo poslušalcev, ko te podpira, pa tek nimaš več kaj izgubiti, imaš vse. No, kot ste omenili, neko obdobje ste bili popolnoma navdušeni nad Prežihom. Zakaj je tako navdušenje in pa takrat ste potem predelali tudi njegova besedila in ustvarili nekaj svojega na Prežihov način? Ja, res je. Ko sem napisal pesem Uršli gori, že v prejšnjem obdobju, ko smo pa s kolegom Tonijem Apohalom v duetu Kora, ne, v tistih začetkov od leta 1974 naprej. Ko sem naredil pesem Uršli gori, takrat sem prvič omenil na koncu pesmi Voranca, ne, ko sem zapel Uršli gori, ne, to je pač naš simbol Uršla gora ali pa pesa tudi, ne, v obe Koroški gori. Da Voranc je pisal o tebi, jaz sem pa pel. Ne. To je bila, bom rekel, samem v sebi neka obveza, da bom pač na svoj način nadaljeval to, pa se bo zgodil še narečje. Ne. Iz njegove literarne podlage so narečne pesmi pol izvinele z Svetneči Gašperjem. Bistveno pri tem je to, da je pokojni Mitja Šipek več kot tavženkrat zašpilil monodramo Pot na klop z tem junakom Svetnečim Gašperjem. In to sem jaz pol uglasbil na svoj način sveda in sem to izdal na svoji prvem CD-ju leta 96, takrat, ko sem začel pač samostojno. No, pol so se pa zgodile še pesmi Irs in Bauh, prav tako iz novele Samorastnikov, pa še Ode pa ni iz novele Vodnjak. No, pol pa še neki počrti vsakljivi del že, pa iz Sovzic, no, Slovenec sem recimo, ali pa Šleka pac Potovčeni kramuh. Teda, to je bila ena taka velika podlaga. Seveda, ker sem pa živ na podeželju, seveda je bo pa doma smo vsi govorili v narečju. Ne? In, moj dedi je bil isti letnik govoranc in sta bila en sajt sošolca v Kotlah. In seveda, tu sem tudi nekaj drugih stvari zvedel v zvezi z vorancem. Bolj pa to, kar se narečja tiče, da smo mi pač tam začeli, neko kot samo uki, muzikante, a ne, smo igrali okrog, po kmetih in tak naprej, raznih stelerajah, a ne, in seveda za pusta smo hodili okrog špilati. In ta stare ljudje so tak perfektno govorili še te stare koroške besede. A ne, zdaj pa, jaz sem si jih kar zapisval, ne, teda, ker se ne moš vsega zapomniti. Normalno je, da če smo živeli skozi blizu avstrijske meje, da je koroško narečje, ki ima tako tek, mreko, mežiški del, pa podjunski del iz svijskega dela Koroške, a ne, da smo veliko tega tudi poerbali oziroma podedovali, bom rekel. A ne. Ker to se pač meša. Ne. Čeprav je treba reči, da skoraj vsaka družina drugače govori že na kmetih, pa tako ali tek. Ali je to Strojna, ali Podpec, ali Libeliče, ali Kotlje, ali Podgorje, že vsi malo drugače govorijo. A ne. In to je seveda mreko bogatenje narečja, tako ali tek. Pa še, tako sem prej rekel, tudi slovenščina je nasploh. No, Prežihov voranc je v osnovnih šolah obvezno branje. Ste morda potem nastopali kaj več po osnovnih šolah, ko ste naredili ta opus? Ja, nekaj sem, ja. Čeprav moram sam reči, da je voranc bil razen Sovzic še kar težko branje. Sploh Samorastniki, a ne. In mogoče zaradi tega, da sem sam dobil neko slabo vez, da sem ga premalo bral, recimo. Da sem še lepo le začel to požirati z velikimi zamahi in tak dalje. Tako da, to je pač osnova, ki se spomnim, ki se zavedam, na katero sem ponosen.
Kot ste omenili, ste upesnili tudi Levi Devžej. Lahko prosim sedaj, da še to zaigrate? No, to je pa bolj za otroke, res, pa za mame. Ok. Pri sosedu niso imeli matere, le kup majhnih otrok. Pri sosedu tudi kruha ni bilo, kako na drugih mizah. Zato so ti otroci radi k nam prišli, a le naskrivaj, da niso tepeni bili. Se naša mati je bila dobrega srca, tako kot babica. Zunaj mraz in globoka gaz je skrivala te majhne pike do našega dvorišča. Te majhne pike, lačne kruha in toplega ognišča. Naša nova mama je huda, ne mara nas, ne da nam kruha. Vsak večer pri zimnikovem cvihti in tisti postelji kot oče spi. Naši dimnici je bilo toplo, tam za ljudi in svinje se je kuhalo. So stali tam na sredi sosedovi otroci in govorili, kako doma jim je hudo, da lačni so. Ponavadi so imeli žepe brez dna, saj nosili so obleke svojega očeta. Nekoč jih mati napolnila je z orehi, pa je prazen ostal še, nase je v levi. Zato je stopil naprej in zaklical, teta, tu je še en del žej. Saj naša nova mama je huda, ne mara nas, ne da nam kruha. Vsak večer pri zimnikovem cvihti in tisti postelji kot oče spi. Drug za drugim so stopali čez prah, ko se zunaj navadno že delal je mrak. Visok sneg kot kamnita odeja je skril te pike v svojo gaz. Nastopali pa ste tudi z ansamblom Kora, in sicer Kora pomeni Koroška Ravne. Kako pa je nastopati naprimer z ansamblom in pa potem sam kot kantavtor? Vam manjka v ozadju še kakšnih članov? Ja, ansambl Kora je tudi, bom rekel, malo kasneje nastal kot pa duet Kora. Duo Kora je bil prej, ne, tako sem prej povedal, z leta 1970 z debitantsko zmago na rečnem festivalu. Še prej smo pa s kolegom Duo je Zver, ampak ker se v Ljubljani pojavil band z istim imenom, smo ga pol ker rekel, da bomo pa tudi nekaj druga in študiramo, kaj bi zelo ko, Koroška, Ra, Ravne in pa je to ostalo pa vse življenje. Isti cajt je pa pol nastajal tudi ansambl z istim imenom. Mi smo bolj preigravali, igrali smo na mladinskih plesih, na gimnaziji v Ravnah, v petkih, v sobotah, v plesni dvorani, na Čečovju, v hotelu Merks. In seveda kup drugih stvari je bolj še tudi oksiti, so se zgodile. Čeprav nismo imeli take muzike, da bi bili narodno-zabavni ansambl, smo bolj stremeli za novejšo muziko. Včasih je bilo malo težje kaj dobiti, tako da tudi tekstu ni bilo originalnih, tako da smo poslušali pa prepisovali dovolj posnetkov.
Ja, tisti cajti so bili fajn, tako da takrat so še ljudje hodili normalno vsako soboto na plese, kar je danes že skoraj redkost, ne? Da bi tisti taki mladi, ko smo mi takrat bili, ali pa moje sovrstnike, ali pa še mogoče malo mlajši, da so vsako soboto hodili na ples. Pa smo igrali tudi vse sorte muziko. No. Tako da, lepi cajti. No, te plesne prireditve sem nekje prebrala, prav pogrešate. Ja. Meni reči, da ko priješ nek lokal, ko vrti neko muziko, je pač to, da greš na neko pijačo, se s kom srečaš, malo pogovoriš. Veliko manj žive muzike je, najbrž tudi zaradi stroškov, ne, ki pri tem nastajajo. A ne, včasih organizator več denarja zmeče za SAZAS, pa IPF, pa za one varovanje preditve, ko pa za honorarje zmanjka. Ne, ker danes je stopnina zelo odbijajoča, razen teh šotorske veselice. Tam še nekot malo kaj pobere ali po kakih kulturnih dvoranah. Tako da tu se pa pol že konča. Jaz to pogrešam, jaz bi šel tudi kam, ampak če pa ni kaj, pač ne greš. Ne? Tako je. Tako se pa najbrž tudi drugi počutijo. Čeprav mladi imajo svoje življenje, mladi se drugače znajdejo. Se pa na tak negrna všete, kaj pa poslušajo. Pa ima svoj žur. ne samo, da pojete v koroščini, ampak tako tudi odgovarjate. In sicer meni ste na primer napisali spravhano. In potem sem jaz predvidevala, da to pomeni velja. Tako da, a sem prav predvidevala? Ja, skoraj isto, čeprav to pomeni dogovorjeno, ne? Ali pa velja. No. Tako da se je kar prav pogruntali. Potem vas koroščina spremlja na vsakem koraku. Ja, lejte, zakaj bi se jaz pa kval, pa zakaj bi se jaz mogel tole Ljubljansko gor, to bi, če me korošci, ko me bo gledal, bi rekel, no kam, nekaj pa te, ali, mislim. Jaz pač tako sem, včasih mogoče malo je teže razumljivo, a ne, samo, da bi pa mi kjeri del potne pise, to se pa ne strinjam, zato ker se mi zdi, da mere biti vsako slovensko narečje vse toliko razumljivo, da ne se vsak potrudi, da bo zastopil. A ne, se ni problem povedati, kaj pomeni, kaj je ena besedna zveza, a ne, in tak dalje. Jaz se tudi trudim, da primorsko razumem ali pa prekmorsko. Tako pričakujem tudi od drugih. Kako pa je z rimami? Potem se tudi v koroščini najde rima za vsako besedo? Meni reči, da je mogoče lažje najti rimo v narečju, kot pa v pravilni slovenščini. Čeprav sem tudi zasledil, da mrzlično išajo nekateri rime tudi v slovnični, a ne, slovenščini, na internetu je tega dost, ampak bi se še dal dojskaj najti, a ne, tako da, seveda nekaj se začne, a ne, tako da, meni se zdi pač narečje spevno, tako ali tako, tudi primorsko narečje je zelo spevno in gorensko, no, ok, prekmursko, prleško tudi, a ne, dolensko, recimo. Imamo, na vseh koncih imamo nekaj, ko je fajn zapetno. Pa te, da ne govorimo o ljudskem petju. No, korošci ste predvsem poznani kot zelo trmasti in pa tudi delavni ljudje. Kako pa to, da potem vi večinoma pojete o kakšnih otožnih pesmih ali pa naprimer kritične? Ja, lej, muzikant oziroma, tako bom rekel, od kant avtorja se nekot pričakuje, da je malo bolj kritičen, kot pa recimo nek komercialni izvajalec, ne. Zdaj, tu se najprej pokaže v tekstih, ne. Muzika je logično nekot nadaljevanje neke osnove. Če narediš besedilo prej, pač je muzika najbrž primerna temu, ne. Tako se nekot, da se pač nekot pričakuje, da se bolj kritičen do okolice, do dogajanja, ker v bistvu mi ni vseeno, ne. Zdaj, če sem že tako dolgo na svetu, no, dolgo, no. Približno, no. Tam nekaj, ne. Da mi povedal, kaj, koliko. Sem, je pač tek, da moraš na nekaj upozoriti in če drugače ne moraš, jaz se ne ukvarjam s politiko, ne, in reši to v pesmi rečem. A ne, da najdem neko povezavo, neko rdečo nit, a ne, da rečem, lej, zdaj iz tega bom pa jaz probal nekaj narediti. Nisem prisiljen, niti časovno nisem omejen. Tako da, ko se mi zgodi, ko pride, pride in to je tuf. In takrat gremo v studio. Gospod Kamnik, zagotovo ste eden najbolj narodno zavednih korošcev.
s priredbo pesmi Ibržnik, ki sva jo tudi slišala prej v prvem delu oddaje, pa ste podprli cesto, izgradnjo hitre ceste na Koroško. Kako to? Ja, mladinska inicijativa, ki se s tem ukvarja že kar nekaj sajta, me je pač prosila, če lahko naredim neko priredbo in se mi je zdelo, da je Ibržnik pač edina primerna pesem, da lahko mogoče tekst malo priredim. Zato, ker Ibržnik s to pesmijo sem nastopil tudi na Narečnem festivalu, mislim, da leta 98 in že takrat v pesmi upozarjam na neke stvari, ki so se nam Korošcem krivično zgodile, a ne, ne vem, kjerega leta, več kot 50 let je že od tega, kar so nam železnico nesli, Dravograd, Velenje, a ne, vse sorte so nam hoteli že nesti in tak dalje. Tako da, Ibržnik je pač upozoril na to in zato se mi zdi, da ta pesem pač najbolj premenna bo tudi za to tretjo razvojno os, ki se že tako dolgo vleče, da nas že malo za norce maja, no, tako da, kdorkoli že, no, ampak enkrat se mora to nehati in jaz pač pomagam na ta način, na katere, kaj pa vem, ko najbolj znam. Rekli ste, pred tistimi davnimi leti smo imeli ceste celo boljše kot danes. Danes so nam vzeli tudi železnico. Vas moti to prelaganje skozi, kot Korošci pa lahko počakajo? Ja, jaz, tako sem rekel, nisem politik, ne ukvarjam se statistiko, samo ene stvari so pa neizpodbitne. Koliko imamo uspešnih izvoznikov, koliko uspešnih podjetij, pa kot vidite, te ceste, lukne, njive, dobesedno. Da je to pa res, mislim, predolgo to trajamo. Pa vsak, če bi, lejte, če samo par kilometrov je do Avstrije, pa vidiš, da ima vsak kmet do svoje gamne asfalt. Korošci smo pred leti izgubili zakon o Koroški, a ne? Če pogledamo primerjavo prek Murje, tako sem rekel za Avstrijo, vsak kmet ima skoraj dobesedno asfalt do hiše. No, res, da je mogoče pretiravamo, ampak če bi imel Koroška zakon o Koroški sprejedbi, tudi se nam mogoče malo boljši godil, da bi se ene stvari zgodile malo bolj hitro, ne, če bi bil denar na voljo. Samo ne moramo tek prelagati. Zdaj nam flikajo po 100 metrov, 200 metrov ceste, stroje brnijo povsod. A ne, vsak dan vidiš nek zastoj. Nekaj se dogaja, ampak nam je pomembna hitra cesta. Če hočemo gospodarstvo obdržati na takem nivoju, pa da nam mlade ne bo izbezljali iz Koroške. No. To je to. Če nam bežijo, če ni delovnih mest doma, bežijo nam, pa nobeden nazaj ne pride. A to je prihodnost Koroške? To ni prihodnost. To, če porodnišnico obdržimo v Slovenjgradcu. Omenili ste denar. V glavnem Korošci vplačujete v državni proračun enak delež za cestnine. Živite pa dejansko v regiji z najslabšo prometno povezanostjo. To pa ima potem tudi vpliv na investitorje. Ja, se v doma, se pravim. Če bi jaz imel zdaj podatek, jaz reči dve za špilan, ko pa da o tem govorim, ko me razjezi, pa dobim kurjo kožo. Te kodnare, ko mi izmečamo za cestnino, bi sami naredili tisti asfalt, 100%. Pa lahko me kjeri negira, ni važno. Moje mnenje je pač tako. Te me pa nekdo ne popravi, če imam narobe. Ampak tak, ko je zdaj, ne more več biti. Če ne bo pa protest v hujši obliki, ko je bil včera v Ravno. No, na tem protestu ste tudi vi nastopili. Ja, seveda. Zapel sem Ibržnika, tako prej. Pa še eno, Koroško pesem. No, sem pa videla, da ste se po 20 letih odločili posneti video spot in sicer takrat za pesem Tiha voda vejke grabne djeva. Zakaj ste imeli kar 20 let premora? In, a dobro govorim Koroško. Zato sem se nasmeje, ja. Vredo, sem opazila. No, ker se kar pozna, ja, da smo že eno uro skopsko. ja, tako je. Jaz sem prva dva video spota posnel pravzaprav v produkciji Velenjske televizije, mislim, da leta 95-96, takrat, ko mi je šel prvi samostojni CD, Dolina smrti. No, takrat je seveda minil 20 let. Ne? In seveda, zdaj se bo zgodilo to, da je moja hčerka že kar odrasla, a ne? In so ustanovili pred letom dveh umetniških klub 101, 101 Records, in so prevzeli produkcijo. Jaz sem tudi član tega kluba, pa tudi še nekaj koroških muzikantov. Tako da, tu se je potem zgodil ta video spot, kar se mi zdi, da super, a ne, jaz sem bil ful vesel, da zelo, ali pa fest, no, tako je bolj po domače, fest vesel.
da se je ta video spot, tako sem bil prav skičen, ko sem videl spot s nekom, no ja, lej, po 20 letih en video spot, zelo v redu, super ekipa so, no pol pa še, čez nekaj cajta, kar še en spot smo snemali za pesem, mislim, na Majkeber, pa Gnar, pa Svetneči Gašper, ne, ja, pa še, a še imam sploh pravico za isto ekipo, pravzaprav produkcijsko, ne, režiser, Šlovnik, Mojca, Aljaš in tak dalje. Glavnem, to je danes vidno vse na YouTube-u pa na moji spletni strani. Soda pred 40 leti o tem nisem razmišljal, pa tudi pred 20-imi ne, ko še internet ni bil toliko močen kot zdaj. No, vaša glasbena pot se je dejansko začela že zelo zgodaj in sicer, ko ste za Birmo od sestrične dobili kitaro, potem pa takoj v akcijo ali kako? Ja, jaz sem živel do 14. leta pred dedijo, pa pred teti, pa v stricu in takrat sestrična je živela v Avstriji in sem jo dobil, mislim, da za resen dan. Takrat pa sem se začel učiti, ne, sosed je igral harmonke, drugi sosed bobne, eden trompeto in seveda, tako smo začeli pol sestavljati mozaika, ne, da smo pač prvi ansambli ustanovili na vasi in tako se je to začel pol. Seveda, prvi posnetki moji pa sega v letu 1974, zato od takrat naprej pač štejem neko glasbeno karijero. Ampak ste pa popolnoma samouk? Ja, sem samouk. Meni reč, da nisem glih tak nepismen, kar se not tiče, ampak 99% pa res. Tudi 1% pa nisem. Torej, note za vas niso več hieroglifi, kot ste nekoč izjavili? No, bil sem v vojski v Ajdovščini in takrat smo imeli kar fajn vojaški ansambl. Ne? Tudi Oto Pestner je bil, pa Naca Junker, pa Tone Košmrl, pa kaj je bil, Tomaš Maras iz Novega mesta, pa Citin stane tam iz Krškega blizu. Teda smo imeli kar fajn ansambl, seveda Oto je imel pa to vse v notah, a ne? In smo mogli to pač tam igrati, tako da sem znal po taktih neko špilati. Ampak pa, ko sem prišel pa z vojske doma, sem pa spet te note pa spravil, pa spet kar samo tekste, pa kaj, ker se pač spomnim. No, kot ste omenili, ste do 14. leta živeli stran od mame, pri 14. letu pa ste se potem preselili k njej. Kako pa je to zaznamovalo vaše otroštvo, da ste bili ločeni od mame? Ja, pravzaprav se, bom rekel tak, tistega sajta se res rad spominjam, ne, ker je bilo tako svobodno, življenje na vas je, pri sosedu sem lahko del v travniku, lahko sem kosil z prvo kosilnico v vasi, televizor sem hodil sosedu gledati. Teda, to je bil v redu, kar se bo muzike tiče, je bil pa seveda sprememba, pol, ko sem šel na ravne in sem seveda dobil drugi krog prijateljno in sem začel poslušati drugo muziko. In mislim, da je to bil, bom rekel, en premik v življenju, ko sem se prvič srečal z muziko Boba Dylana, pa ameriško kantarsko sceno, protestno, recimo John Baez in tak dalje, Gordon Lightfoot, The Birds in tak dalje. Tak da, tu mi je pol, bom rekel, se obzorje malo razširilo, da sem tudi orglce, če Boba Dylana ne bi videl, jih najbrž ne bi danes igral. Tak da, tu se pol začela neka druga dimenzija moje muzike. No, vaš glas in kitara in orglice ne sežejo samo do Koroške ali pa naprimer do Ljubljane, ampak tudi mnogo dlje, bili ste tudi v Nashvilleu in sicer kar dvakrat. Ja, tako sem prej rekel, ko sem začel poslušati drugo muziko, s tem je tudi prišel country, a ne? Tudi druge zvrsti country, a ne? Country rock, Cajun recimo, iz Močvere, Louisiana, doist neki bluesa tudi. Seveda, sem imel pa vedno večjo željo iti v Nashville, ker še danes je to predstavljenica countryja, sicer ne v take obliki, kot pa recimo 40 let nazaj ali pa še več, ampak tudi tam že mladi špilajo country muziko pa poslušajo, tako da je to to. Spoznal sem izvrstne muzikante, s katerimi sem seveda posnel kar do iz pesmi za dva zadnja CD-ja, tudi jubilejnega izpred dobrih dveh let. Teda je pa to velika izkušnja, ko sodeluješ z profesionalci, ki cenijo tvojo muziko, pravzaprav mi je bilo nemogoče, kaj te je v Sloveniji nekaj country špilan, to je pa country, a ne? Teda
Bil sem dvakrat, no, jaz upam, da bom še šel, ker se pripravljajo tu teksti v angleškem jeziku določeni, tako da bo treba več enkrat. Bo treba. No, v Nashvillu ste spoznali tudi ameriško kraljico polke Lynn Marie. Ona ima slovenske korenine in se tudi kar pogosto vrača v Slovenijo. Sta se morda tudi tukaj dobila? Ja, jaz sem pri Lynn Marie bil doma, mislim, da na enem obisku smo bili pa z ekipo, tako da sem goveje župo tam skuhal pri nje. In je bila navdušena? Ja, seveda, sedaj. Ona je tako pogosto v Sloveniji, njeni stari, starši so Slovenci, a ne? Mislim, da tu, da ne bom rekel narobe, še, mislim, da iz Delenske, še internej. Ja, Lynn Marie mi je igrala tudi harmonko pri dveh pesmih, ta pa Slegrno Vegn, pa še eno kutulsko polko priredbo, bom rekel ljudske, narodno zabavne polke. Tako da smo sodelovali, pa se srečali prvič in tudi drugič. Ne. Čeprav drugič pol nismo v studiju delali skupaj, ampak toliko, da se pozdravimo, pa vidimo. Ne. Potem ste tam tudi snemali v Nashvillu? Ja, Charlie Kelly je postal moj producent, kitarist, aranžer, kar dojst pesmi. Seveda, on je pol izbral tudi muzikante. Recimo Mike Johnson, Grammy za stil kitaro, eden najboljših v Nashvillu. Mike Zimmer, Mark Bobner, Ryan Joseph na violini. Tako da, moram reči, da sem že imel neko srečo, da so bili taki muzikanti okrog, ki so res za srcem to odigrali. Pač leta, če nekdo igra to, pač neko zvrst muzike in je v tem doma, pol tak pričakuješ, da več kot boljš ne more več. Mimo grede vprašanje, mora imeti slovenski kantavtor klobuk? Ne, ni nojno. Lahko imaš čepico, lahko si obrit. Ne vem, kaj bi pasal. Jaz sem se navadil na klobuk in tudi najbrž v povezavi z kantrijem. Ne. Je pa grad v klobuk moj zaščitni znak, ker kljub temu, da ta klobuk je bil prej tak, a ne country klobuk, če je to Stetson ali pa Justin, a ne iz Texasa, ker sem tudi tam bil, a ne Austinu pa Houstonu. Tako da, tu mi je pač nek moj imič, a ne, ko grem na odr brez klobuka, ne vem, jaz se zdi, sem gol v glavu, tako da navadih se in tak pač sem, a ne, skupost črno pohodno, večinoma oblečen pa. Klobuk mora grbeti, če ne pa nekaj mi ne štima. Mogoče bi celo tekst pozabil, če klobuka ne imel gre. Potem hodite morda tudi po vaši občini s klobukom po glavi, tudi tako? Ne, to pa redko kdaj, ker toliko zasebnosti pa že mrz človek me, da ni treba posod povzročati neke, ne vem. Glavnem, doma je tek, doma, ki se veliko družim z ljudmi, te ljudi vsak dan vidijo, a ne, včasih tudi kak pasel, kjer za mano vrže, ko mi klobuk vidi, ali pa kak otroci ponovadi se hecaj, pa kjer jo za mene za hrbto zapoje, pa ko se jaz obrnem, pa gre stran, ne. Teda, ok, vse sorte doživiš, a ne. Če imaš klobuk gr, če ga pa ne se, pač malo skrijem in množim se, tako da malo zasebnosti, pa ko imam pa. Ni pa to tako hudo, da bi zdaj pa se mogel braniti te javne podobe. No, morda bi manj zasebnosti imeli v ZDA. Videla sem na Facebooku, se vam je pred nedavnim oglasil nekdo in je zapisal, da vas posluša v Idahu. Ja, en koros se je tam nekaj hodil okrog, en šofer, pa je dal kar na Facebook. Pa. Ne sej, moje pesmi so vrtele določene postaje, tudi s pomočjo Janeta Webera, odličnega poznavalca kantrija na prvem programu Radio Slovenije. V Arizoni so vrteli recimo, pa tudi v Austinu, v Texasu, v Radio Coop. No, v Nashvillu smo tudi imeli neke razgovore, sam je pač problem tam, a ne, če ni to glasba svetov, pol ne bojo vrteli slovenske verzije, ker kdo bo pa to zastopil, a ne. Teda zato zdaj delamo priredbe, pač tekste v angleškem jeziku, oziroma celo, bom rekel, mogoče malo tudi narečno za določeno obdobje, Texas recimo, drugače govorijo, kot pa v Tennesseeju, tako da. Nekaj se bo zgodilo. No. Primiki so na obzorju, torej. Ja. Kako pa se razumete z ostalimi kantavtori, naprimer zadnjem Smolarjem? On je tudi Korošec. Ja, odje zmute drugače, živi v Slovenj Gradcu, drugače med vse srečamo veliko krat, tudi na kakem nastopu. Drugače pa sodelovanje je pa bolj tek.
redko, kjer ga srečam, no, z Vlado to Kreslino se poznamo že tak najbrž več kot 40 let. Drugač pa z ostalimi pa zelo malo se srečujem. Men reč, leta, jaz si živim na Koroškem. Če ima kdo slučajno nastop pri nas, ki imam najbrž jaz isti trenutek nekaj druge. Tako da se ne moramo srečati, a ne? Res, ne moramo se srečati. Dobro, če bi jaz hodil v Ljubljano, bolj po gostu bi pa že, a ne? Se srečali, ker večinoma se tek tu. Razen, mislim, da tudi se nejake prle, kon živi spoda. Mislim, da v življenju še nismo spregovora z Iztokom Mlakarjem besede, razen po telefonu za en koncert. Tako da, seveda, Tomaš je v penziji, a ne? Z Andrejem se srečamo, tu pa tam šifre. Mežek je tako v Londonu, ne? Mislim, da še. Tako da, oni so tako starejši od mene, nismo nikoli se družili, bom rekel. Jaz sem pač tam bil, na obrobju, tako v Koroško, tam sem pa. Tako je. No, Božo Kolerič je zapisal vas, da ste pravi, tipičen trmast Korošac, ampak da se v vas skriva občutljiva duša. Ima prav? Ja, z Božo to smo kar nekaj krat sodelovali, tudi špila smo skup. Božo, mislim, da živi nekaj tu blizu Ljubljane, ali celo do Žale, ne vem. Glavnem, z Božo to smo, on je bil tudi urednik na Koroškem radiju, tudi jaz sem včasih delal neke country vdaje, par let, tako da tisti cajti še, ko je Koroški radio pač bil, prav Koroški radio, no. Tako da je pač tek, seveda, najbrž vsak muzikant ima nekaj v sebi, a ne, zdaj, seveda, jaz ne moram za sebe, da sem nek protestnik skozi. Sem vam tudi balade, pa pesmi v slovenskem jeziku, sem se pač manj prepoznal, nekaj se ne vrtijo, a ne, tako da vsak muzikant skriva nekaj v sebi, a ne, sigurno. Zdaj pa, kdaj to pride ven, najprej se to vidi, pol v ploščo izdaš, a ne, pa so določene pesmi bistveno drugačne, ko pa niso vse v istem kontekstu, no, ne, tako da. So da, tudi kakva ljubezenska se najde, ne, ja. Brez tega pa ne gre. No, ste pa tudi večkrat nekako reševali turizem na Koroškem in sicer med drugim ste imeli v najemu neko gostilno, pa urejali ste letno kopališče na Ravnah. Jo, tudi se vete. Ja, sem se tudi poskušal v gostinstvu, no, pa turizm, koliko je to turizma, ne vem, ker sem bil prepuščen sam sebi, a ne, ni bilo tako organizirano, kot pa danes. Seveda, bil sem organizator, doist muzike se vrtejo tam, doist izvajalcev, a ne, tako da na kopališču bo pač fajn plac, da na letnem, na Ravnah, tako da smo kar doist preditev spravili pod streho. Ampak da, to je bilo neko obdobje, ko se ga tudi rad spominjam. Seveda, nekaj moraš probati v življenju, ker sama muzika za mene je tako bo, da lahko rečem, da sem nekaj let živel od tega, ne, ampak zdaj pa že kar dolgo ne, tako da je pač tek, da enostavno drugi sajti so, no. Da muzike je kar doist ljudi, recimo 30 let nazaj, lahko živejo. Danes je pa to samo posameznike še lahko. No, predlagam še en krajši premor, pa nam zaigrajte nekaj po vašem izboru. Za praznik želiš, da te počakam v fraku. Si rekla, da prideš s prvim jutranjim vlakom. Postaje daleč in zgodaj ustanem. Uhitim ti naproti, še rožu vzamem. Si noči sem stare, si rane zaklenil. In rekel si čas je, s teboj bi se ženil. Ta leta samote, ljubezen neizpeta. Že stojiš na peronu, o bog, kako lepa. Pred oltarjem strepetan, ko ti prstan nadenem,
ko roke skleneva, še srci zaklinem in ptice pojejo, še mi tuli rajajo in matere jokajo, ka naenkrat same so. Upanje staro postaja resnica, ko te objamem čez rame, žariš kot kresnica. Domov te odpeljem in čez prak te odnesem. Naj novo bo jutro ena sama pesem. Pred oltarjem strepetam, ko ti prstan nadenem, ko roke skleneva, še srci zaklinem in ptice pojejo, še mi tuli rajajo in matere jokajo, kar naenkrat same so. Novo jutro se rodi in oznani lepše dni. Ogen želja pa gori in beži od preteklosti. Gospod Kamnik, ste pa tudi dobitnik treh največjih občinskih priznanj na področju kulture na Ravnah. Kaj vam te nagrade pomenijo? Ja, ko sem prvo dobil, sem imel tak občutek, da se ne zaslužim, da sem še premlad za to, ker vedno sem nagrade jemu kot neke življenjske nagrade, ne? Tako da kot za neko minulo delo. Ne vem, tako da sem bil prav presenečen, ko sem prvo dobil. Pri drugi sem bil še bolj presenečen, sem mislil, no se pa že eno imamo, zdaj pa še eno dobim. Da ne govorim pol v tretji, čeprav so bile po rangih malo drugačne, a ne. Srebrna, ne vem, pol velika, največja Prešikova plaketa, to pač najvišje občinsko priznanje. Sudno normalno, če tako nagrado dobiš, da, da je to... pač vzameš kot neko priznanje, če ti no, nekdo to da, ne, če je to občinska nagrada, da to ni kar tak se nekdo zmislil, a ne. In da največ je pa to, da je to neka obveza, da če si že nekaj naredil, to še ni konc, ne, da ta nagrada je pa spodbuda za naprej. Tako se mi zdi, da je vsaka nagrada, tudi na drugih področjih, se mi zdi, da, da je to soda priznanje, ko si ga vesel, a ne. A ne sem tisto po rami, vol, lega, fajn si, legenda živa, ne vem kaj še. Da pa če vzameš to kot neko obvezo za naprej, da, da ne prinehaš, pa da se držiš svojega koncepta. A ne, ker najbrž sem dobil te nagrade za to, da sem ustrajal v tej smeri, kakršno sem se začrtil in da je bo to povezave s koroškim narečjem pač najboljša kombinacija. No, o vas pišejo kot o trubadurju, pa tudi kot o ambasadorju koroškega narečja. Kaj se pa vi najbolj počutite? Ja, trubadur, kantavtor, kakorkoli. Pač imenujejo me, kakor se jim pač zazdi. Soda, če toliko let ustraješ, a neko se naveže tudi naprej, na prejšnje vprašanje, če toliko let ustraješ za narečjem, je pač... A ne, prideš do ljudi, te začne jemati kot, ne bom rekel za neko ikono, legenda, ko mi govorijo. Ne. Soda, če že tako dolgo traja vsa zadeva, ne vem, kak bi sam rekel, ali trubadur, ali ne vem. Tako recimo pokojni Mitja Šipek je bil pravi kulturnik koroški. Jaz se nimam za takega kulturnika, ker on je bil...
igralec je bil, pesmi, tekste je pisal, bil je zbor vodja šentanevskih pavorov, kotuljskih lovcev in tak dalje. Bil je, bom rekel, bolj širok kot jaz. Jaz sem pač kantavtor, ki pač z svojim narečjem in seveda z svojimi teksti poskušam nekaj spreminjati, nekaj upozarjati, nekaj hvaliti, nekaj kritizirati, kakorkoli. Tako da, moja pot je, bom rekel, bolj oska. Ne? Ker se mi zdi, da je bolj štek, da grem po tej poti tek in da, če se mi pa zgodi kaka balada ali pa kaj takega, kaka drugačna pesma, je pa seveda to stvar navdiha trenutnega, lahko doživiš kako žalost ali kaj takega in te to poveže. Iščeš druge besede za to, a ne? Da niso samo narečje, ker v narečju se da doist hudomušnih pesmi nared, a ne? Pa tudi žalostnih. A ne? Ker se marsikomu zarosijo oči, a ne? Ko v narečju ti nekaj otožnika. Nasploh, če grem na koroško ljudsko pesmi, je veliko otožnih pesmi. A ne? Tudi tiste, ki so v narečju, še stare pesmi, ki jih pripevajo redko kjeri še. Tako da, ne vem, Trubadur, ne vem. Trubadur je bil za mene Tans van Zandt, recimo, pokojni. Pa še, kak, bolj, bom rekel, bolj mogoče kakšen sonjer, tu se mi bolj zdi. A ne, da jaz nisem najbrž Trubadur, ne vem. No, ste pa ambasador koroške besede. Na krivice pa opozarjate tudi v pesmi, a še imam sploh pravico, pa poglejva kar videospot. A so zakoni za to, da se kršijo? Ker potem čisto nove hitro naredijo. A zakon dvih duš, res tako svet, poparitke, poroke so danes še za zgled. Je virus še preden, program gre na trg. Laptop na sekret, strup pa ustrt. Letkišta na steni, telefonski teror, da kupim še danes, kar bo jutri zaston. A še imam sploh pravico, čat o sebi. Če povsod so za mano, bo spred in v meni. Kaj bom otrokom nadeval v dote, če skos mi menjajo gnar za vrednote. Da tekla bi tja, še strojane do meke, kjer se vedno začne z gostijo teličko, konča pa veselo v štacunah dobičko. Časi sem merjel, da sne meter od sončne strani, do obljubljene Švice. Zdaj več ne verjamem, ko nič več ni za zgled, moj žep je pa lukna, ki je zašivat ne gre. A če imam sploh pravico, če posod so za mano,
Rekli pa ste tudi, sam sem že pred časom spoznal, da od glasbe ne bom živel. Tisti, ki so blizu medijev, to enostavno, kot so ugotovila, izkoristijo, ostali pa malo slabše. Ja, se pravim, če bi zašel recimo bolj v komercialne vode, pol bi se najbrž dalo. Samo enostavno pri moji muziki to ne bi šlo. Tudi če bi vsi moji teksti, ki so narečeni, bili v resimo slovenščini, slovenščini, ne bi mogel živeti od tega, ker enostavno vse se koncentrira v Ljubljano. Na podeželju je to, tam kot vsi ljudje poznajo, je že tekaj tek cena nižja, ne? Tako da ne moreš. Pa mogoče, recimo, če bi jaz imel nekega menedžerja, ne vem, bi pač mogoče imel več mogoče nastopa, ampak tudi mislim, da bistveno več ne, ker enostavno take muzike ni za maso, a ne, ni za množice ljudi, da če meni prije 100 ljudi na koncerte, to že meni je tako pa poln šotor, a ne. Tako, ali eni imajo pa šotorske, mora biti Juri ali pa dva, tako da se to nekaj pozna. Tam se pa še da, a ne, če imaš lep honorar. Tako da, mogoče je pa prav, da ne živim od muzike. Tako se lahko hodim po svoje poti, a ne, nisem odvisen od honorarju. Svoda so stroške nastane, glih te, ki treba ork zakupovati, pa kitaro zamenjati, pa ne vem kaj še vse, pa potni stroški so in tak dalje. Strune treba menjati. Tudi kakve hlače treba kupiti, klobuk novi kupiti, škorne treba kupiti. Teda, a ne, glih tak so, ampak živeti od tega je kar prav, da ne živimo od tega. Kakšni pa so vaši načrti za vnaprej, kakšen nov udaren singel ali pa koncert te prirejate na vsakih 5 let? Ja, res je, da je single najboljša opcija zdaj, trenutno, a ne? Čeprav vem, da se tudi long play plate boljše prodaje kot pred leti, a ne? Da v Ameriki je kar fest zrasla prodaja vinilk. Tako da mogoče bi se zgodil tudi to, da bi jaz na vinilki kaj izdal. Seveda, kak interes bi pa bil, pa ne vem, ker koliko Slovencev še ima gramofone doma, mislim, da že kar par tavžen še. Ampak za tako muziko pa ne vem, a bi vsi dali zdaj ne vem koliko evrov za en long play, plato. Tako sem prej rekel, moj cilj je, da čez 2 leti bom praznoval 45 let muzike, vsakih 5 let, že zdaj od 25-letnice prerejam na Koroškem pač en večji koncert za gosti. Tako da mislim, da se bo to tudi čez 2 leti spet zgodilo. Vmes pa mislim, da bojo teksti gotovi, da se bo pač par pesmi naredil tudi v angleškem jeziku. Soda pa tudi še kak novi video spot v produkciji društva 101 Records, tako sem že prej omenil.
To je pravzaprav to. No. Seveda, kak koncert, manjši. Jaz veliko nastopam na privatnih zabavah, raznih obletnicah, rojstnih dnevih, tudi ohcetih, recimo, v Cerkvi, recimo, tudi včasih zapojem kako pesem svojo za presenečenje. Drugače pa to, tudi Auberton Band se zgodi včasih, te pa te v pobaru na Ravnah, ene dvakrat, trikrat na leto. To je pa pravzaprav tudi vse. Tako da, če bo kar tek šlo naprej, je čisto v redu, se smo ne sekiram. Seveda, neki cilji so, rečem, lej, ni problem, no, to moram tudi reči, letos bom prazlal neki življenjski jubilej, septembra in mi izide knjižna izdaja, ideje iz rok z oka, v kateri bo, ne vem, tam od 50 do 60 mojih besedil, na rečnih posklopih, voranc in tak dalje. In, uredil bo pa to Tone Partlič, tako da se to že prepravlja zdaj. Tako da to je ta projekt, bom rekel, za naslednjih par mesecev zdaj, za podopustih. Gospod Milan Kamnik, najlepša hvala za vaš obisk v studiju. Ja, hvala vam za povabilo. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost. Spremljajte nas še naprej na Nova24TV in na spletnem portalu nova24tv.si ter prav lep pozdrav do prihodnič.